Dobro večer, dragi naši prijatelji, dobrodošli nocoj med nami. Prižgali smo luč, posebno lahko bi rekel duhovno luč, so pravkar prižgale dame, ki jim tisti, ki jih malo bolje poznamo, preprosto rečemo lavitke. Nocoj pa bomo vsi skupaj prižgali luč, ki je simbol novega, simbol življenja. Luč, ki nas bo vodila skozi nocojšnjo, že četrto božično zgodbo. Zgodbo, ki jo piše lahko samo lavita. Med vami, draga publika, vidim drage in nam že znane obraze in nekateri smo postali že stari znanci ali pa celo več. Postali smo prijatelji. Saj nas povezujejo plemenite ideje, ki jih širijo naše pevke. Graditi mostove. Povezovati ljudi, dajati priložnosti in delati svet boljši. Tukaj in zdaj, s tem, kar imamo in kar nam je dano. Hvala vam, ker ste nas obiskali in ker ste si vzeli čas za nas. Danes bomo imeli prav posebno drage in izbrane goste. Ob vas seveda, spoštovane dame, dragi gospodje, nocoj smo povabili v našo sredo goste, naše domače, to so sestre, otroke naše, moža, nečake, prijatelje. S to gesto želimo povedati, da je smisel božičnega časa ravno v tem, da ga preživimo z najbližjimi. Ne v prepolnih nakupovalnih centrih, ne z novimi darili, z novimi oblačili, otroci z novimi igračami, z bogatim okrasjem, ne s preobloženimi mizami, ampak naj bo darilo naš čas, posvečen vsem vam. Naj letos božično praznovanje in veselje nastopi že nocoj. Že nocoj si podarimo svojo bližino. Naj bo Božič, Božič v duhu in takšen, kot smo ga poznali nekoč, ko naše življenje niso usmerjale potrošniške akcije in površinski blišč, blišč brez vsebine in brez človeškega duha. Prižgimo torej luč in odprimo vrata svojega srca in prisluhnimo starodavnemu voščilu iz Selnice ob Dravi. In vljudno prosim, gospod Zvonko. Veselte, veselte se novega leta. Jezus Marija vam dosti obeta. Angeli varuhi varjajo vas, Devica Marija pa prosi za vas. Oh,
Adventni čas je čas pričakovanja, čas priprave na rojstvo, simbolično novo rojstvo, ki bo predstavljalo odrešitev, nov začetek. Kot vemo, tudi v svetopisemski zgodbi ni šlo vse lepo, brez zapletov, brez stisk in krivic, celo krutosti. Stiska matere in očeta, privilegiranje bogatih, pregon, tudi danes nas spremljajo takšne stiske. Pa mi ravnamo drugače. Ne samo, da je Evropa preplavljena z begunci, tudi naši otroci odhajajo, ker za njih tukaj enostavno ni prostora. Draga Rafaela in dragi David, ne čaka naše lavitke Lamirjan, dragi prijatelj Toni,
mož Lavitke Valerije, ki je tudi, Lavitka. Iskreno hvala, da ste si vzeli čas in nam z ubranim petjem poklonili nekaj lepega za dušo. Hvala. Drage dame, spoštovani gospodje, tik pred začetkom koncerta sem dobil, glede na to, da imamo danes takšno tehnologijo, osebno sporočilo preko mobitela. Namreč gospa Ksenija Pirš, ki je predsednica Mariborskega društva babic, medicinskih sester in zdravstvenih tehnikov, in bi vas morala danes v imenu Lavitk in v svojem imenu pozdraviti, se iskreno opravičuje, kajti nemogoče je, da bi prišla na koncert, kajti tudi ona ima doma nek božji dar, ki dva meseca in pol star dar joka in ni mogla priti. Je pa v mislih z vami in vam želi vse najlepše med letim. Hkrati pa vas prosi za razumevanje. Hvala. Pater Pavel Jakob pa je napisal takele verze. Me še ljubiš, me še pričakuješ, potem pridem tudi tokrat. Ne boj se, ne bom moteč, ne pridem z letalom in ne z avtom, ne bom zasedel tvojega stanovanja, ne bom spodrinil tvojih prijateljev, ne bom ti ugasnil televizorja, ne bom ti vzel časopisa iz rok, tvojega spanca ti ne bom ukradel. In zaradi mene ne boš ob zaslužek. Komaj, komaj bo opaziti, da sem sploh prišel.
In tako je izvenila uspavanka, katere prevoda ne potrebujemo, ker je materina ljubezen univerzalna in nenadomestljiva. In ne mine, ne mine nikoli. Še več, iz dneva v dan raste in se zanesljivo spreminja v eno samo, toplo, iskreno, brezpogojno ljubezen z veliko začetnico. Samo melodija se iz ust preseli v srce, besede se preselijo v misli. In dokler živimo, pojemo uspavanko svojemu otroku, kjerkoli že prebiva in karkoli počne. Tudi naša lavitka Danica v svojih mislih vsak večer pokrije Leona, čeprav je že precej velik, in v svojem srcu vsak večer odpoja uspavanko za svojega otroka. Drage dame, spoštovani gospodje, v posebno čast mi je, da nocoj lahko v naši sredi pozdravimo fanta, ki je prišel iz daljne Danske, kjer je na študiju, preko Berlina, kjer je opravljal audicijo, k nam v goste z enim samim namenom, da nam pokloni svoj čas in nas svojo umetnostjo razveseli. Govorim o enem najboljših trobentačev, Leonu Pokeržniku, ki ga vljudno vabim, da pride sem. Thank you.
Iskrena hvala Leonu in iskrena hvala Danici, da ste rodili Leona. Franz Josef Haydn je napisal ta stavek, ki smo ga slišali v koncertu za trobento in orkester, mislim pa, da ni predvideval otroškega joka tik pred začetkom kadence, ampak hvala Bogu, vidi se, da smo v Božjem hramu. Ta otroški jok je bil v popolni harmoniji oziroma v sozvočju z interpretacijo Leonova. Hvala. Tudi mali štručki, iskreno hvala. Pater Pavle pa v svoji pesmi nadaljuje s temi verzi. Vse bo tako, kot da mi ni. A če boš skrbno pobrskal po srcu, potem me boš našel. Čakajočega nate. Morda bom žalosten in zaskrbljen zate. Morda bom ranjen, a ne brez zaupanja. Morda me ne boš hotel videti, morda boš zavrnil moj objem. Lahko boš preslišal moje ihtenje. Lahko boš ugasnil vsi mojih oči. In si dejal, pa sej te zares ni. Thank you.
Pri tej skladbi je bil solist na saksofonu gospod Andrej Cimerman, ki se mu iskreno zahvaljujem za podarjeni čas in za igranje, hkrati pa se zahvaljujem Lavitki Damjani, da ga je povabila v našo sredo. Naša Lavitka Anita je povabila svojo sestro Natalijo. In ker je sestrska ljubezen prav tako neizmerna, je Natalija prijazno s seboj pripeljala svoje prijatelje. Zato nam je v čast, drage dame, spoštovani gospodje, da so nam svoj čas posvetili naši dragi gostje, oziroma nam ga bodo posvetili, dragi gostje, ljubitelji ubranega petja, članice in člani pevskega zbora iz Linguša, Ars muzike. Mešani pevski zbor Ars muzike sestavlja druščina veselih ljudi, katere družita veselje do glasbe in ubranega petja. Redno se srečujejo ob prepevanju na vajah in primašah v domači Limbuški cerkvi, pa tudi kakšno gostovanje ali koncert jim ne uideta. Zbor zajema ljudi vseh starosti in kljub razlikam v letih se vsi v zboru počutijo domače. To se še posebej pokaže na kakšnih intenzivnih vajah, kjer se poleg petja tudi radi poveselijo in utrjujejo prijateljske vezi. Veseli smo, da so danes tukaj, pod taktirko dirigenta Marka Škofiča.
Iskrena hvala pevkam in pevcem zbora Ars Muzike in dirigentu Marku Škofiču. Hvala Lavitkam, da ste se skupaj z njimi lotili čudovite pesmi. Hvala seveda Klementini, dirigentki Lavit. Hvala Leonu in hvala na vse zadnje vam, drage dame, spoštovani gospodje, za moralno podporo in za krasen aplavz. Svojo pesem pa pater Pavle zaključuje takole. Nič hudega, čakal bom še naprej. Še naprej v tebi, pri tebi in okoli tebe. Dokler ne boš ti pri sebi, dokler ne uvidiš, da se srce ne moti, dokler ne izbereš ljubezni na mesto stvari, dokler ne spregledaš, da mi je mar zate in da hočem biti tam, kjer si ti. Takrat me zagotovo najdeš. Objela se bova kot stara prijatelja. Rahločutno si bova brisala solze in obžalovala, da sva tako dolgo odlašala s priznanjem, da pripadava drug drugemu. Please.
prižgejo se praznične luči sredi bele, mrzle zime. Prijateljstvo naj ogreje nam dlani in želje iz srca naj dvignejo se višine. Vse, kar slabega je bilo, naj novem letu zbledi. Kar dobro je, naj ostane za vekomaj. Kar je dobro, naj raste in cveti, ob Božiču naj sreča toplo nas objame. Hvala, dragi naši prijateljici Jadranki, za vaše voščilo in seveda za čas, ki ste nam ga namenili. Hvala lepa. Naša zgodba o Božiču se počasi izteka, vendar vas ne bomo še tako kmalo zapustili, se pa bližamo neminovnemu koncu. Čas, žal, prehitro mine in ostanajo nam samo spomini. Preden pa se bomo poslovili, mi dovolite, da se nekaterim ljudem, ki so zaslužni za to, da je ta koncert danes sploh lahko se odvil tukaj, v tej prekrasni cerkvi, da se jim javno zahvalimo. Najprej vljudno vabim gospoda župnika tukajšnje cerkve, gospoda Stanka Praznika, da pride sem. In da se vam predvsem javno, iskreno zahvalim za vaše gostoljubje. Zahvaljujemo se seveda v imenu dam, lavitk in v imenu vseh tukaj nastopajočih. Hkrati pa vas vljudno prosim, da vsem faranom spregovorite nekaj besed. Lepo pozdravljeni. Danes sem že dvakrat govoril, ampak ne take masi ljudi, kot je docoj. Pri dopoldanskih mašah. Tudi jaz vam se iskreno zahvaljujem, drage pevke in vsi nastopajoči. Ne bom našteval, da ne bom koga zgrešil. Predvsem pa tudi vam, drago občinstvo, ki ste toliko lepem številu napolnili našo cerkev. Pravijo, vaša cerkev je lepa. Jaz pa pravim, takrat, ko je polna, takrat je najlepša. In to je nocoj gotovo uresničeno. Upam, da boste ohranili nocojšnji večer v lepem spominu, kako smo lanskega doživeli in se veselimo, če Bog da, še kakšnega. Hvala. Iskrena hvala v upanju, da se prihodnje leto spet vidimo. V mikrofonu je prišla predsednica zbora Lavita, gospa Anne-Marie Smonkar, ki ima prav gotovo kaj povedati. To je gospa, ki ima ogromne zasluge, da zbor sploh lahko funkcionira, et cetera, et cetera. Lepa hvala, Bojan. Jaz bi se tako preprosto rada zahvalila naši Klementine. Že 3 leta oziroma že 4. leto je naš zvesti gost. Res prisrčna hvala, da si nam pomagala soustvariti to veliko zgodbo, ki jo danes tukaj predstavljamo. In verjamem, da bomo še veliko lepega skupaj naredili. Srčno zahvalo bi želela nameniti naši novi korepetitorki, gospe Mirjani Kostić. In pa našemu dragemu Bojanu, našemu velikemu prijatelju,
da si lahko vedno znova en drugemu ognja dajemo. Predsednica Ane Marije Smonkar je po kratkem postopku opravila svojo dolžnost. Meni pa glede na to, da sem zato tukaj, da lapam, dovolite samo še nekaj besed. Namreč ni koncerta brez ljudi, ki so, kot mi rečemo v gledališču, skriti v ozadju, za kateri ljudje, ki poslušalci sploh ne vejo, da obstajajo, pa brez njih vendarle koncert ne bi mogel uspeti na takem nivoju, kakršen je nocoj bil. Upam, da je na visokem nivoju. Skratka, rad bi se zahvalil brez dvoma najprej solistoma, mlademu trobentaču, perspektivnemu umetniku Leonu Pokeršniku. Ki je sin Lavitke Danice, potem Andreju Cimermanu, saksofonistu, ki je mož Lavitke Damjane in tako dalje in tako dalje. Zahvaljujem se še enkrat Rafaeli, Davidu in Toniju, ki so nečaki in mož dveh Lavitk. Potem je tukaj gospod Marko Škopič, ki je lepo vodil pevski, mešani pevski zbor Ars Muzike. Hvala vsem vam in dobrodošli tudi prihodnjič. Zahvaljujem se prijateljici meni, dragi gospe, gospe Jadranki Stričević, za njeno posebno voščilo. Tamle zadaj je moj kolega iz gledališča Vlado Lipovec, ki je poskrbel za tonsko podobo. Potem je tamle zgore skrit kamerman, da ne bom česa narobe rekel, gospod snemalec Sandi Kolarič. Hvala tudi vam, da ste ves koncert spremljali. In hvala tudi seveda fotografu Marku Bezjaku. Še enkrat tudi v mojem imenu. Iskrena hvala Klementini Mikec Skorpič, ki kot dirigentka in umetniški vodja vodi že četrto leto meni tako ljub zbor, ki ima v sebi tako drage dame Lavitke. Gre za zbor Lavita. Verjemite mi, v veliko čast mi je biti z vami. Hvala vam za to zaupanje in se priporočam še naprej. Jaz sem končal, mogoče bom na koncu samo še en ali mogoče dva stavka povedal, ker bi rad predal besedo oziroma note dirigentki Klementini in Lavitkam. Mislim, da boste imeli več od tega kot od mene. Oh.
stoji pa hlev.